Lijep pozdrav, dobrodošli u današnji trgovalni seji Optin Traders. S vami sam Nikola, danas smo 20. maja. Prije začnemo si pa pogledamo omejitev odgovornosti, in sicer trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti je tvegano in ni primerno za vsakega vlagatelja. Torej, 14 dni nazaj smo se pogovarjali o tem, da so delniški indeksi v enem območju konsolidacije in da dokler se bo S&P 500 indeks zadrževal nad 2725 nivojem, da je tehnična slika še vedno zelo pozitivna. Jaz sem postavil še vedno nivoje podpore in odpora na istih nivojih kot 14 dni nazaj in kot vidimo zaenkrat indeksi se lepo držijo teh nivojev. Torej videli smo eno korekcijo, manjšo korekcijo seveda, in se je seveda S&P tudi uspel stabilizirati nad pomembno podporo in se včeraj ustavil okoli odpora med 2965 in 3000. Tako da sedaj spet vprašanje, ne, ali se bomo tukaj nekaj dni konsolidirali, pa nadaljevali više, ali pa ponovno neko gibanje v stran, test ponovno podpore okoli nad 2700 nivoja in potem gremo više. Kar je zelo pomembno je to, da trenutno nekako je fokus trgovalcev v to, da se gospodarstva države odpirajo, da ponovno se začenja gospodarska aktivnost in sedaj vidimo tudi nekaj sektorskih rotacij, delnice, ki so delale dobro v času, ko se je delali večinoma doma, so sedaj malce popustile, medtem ko delnice podjetij, ki so precej popustile zaradi koronavirusa, pa sedaj vidimo, da se malce stabilizirajo, ampak si bomo pogledali to kasneje. Če pogledamo sedaj še tehnično sliko indeksa DAX, DAX se je odbil točno od nivoja, kjer se je moral v navednicah odbiti. In to se je zgodilo prejšnji teden, 14. v četrtek, če se ne motim, in je lep odboj, v bistvu imamo svečnik kladiva na dnevnem grafu in od takrat naprej stabilizacija, močan odboj in ponovno včeraj se je DAX ustavil točno tam, kjer smo se ustavili in sicer 30. aprila in sedaj ponovno. Vprašanje, ali bomo se tukaj konsolidirali in prebili na nove vrhove in nadaljevali više, mora biti proti nivojem 12.275 ali pa gremo testirati ponovno tole območje podpore okoli 10.200. Seveda, za nove posle je sedaj težko iti v nove nakupe, razen če ste momentni trgovalec in kupujete preboje. Seveda, če ste pa trgovalec, ki čaka na korekcije, ste pa dobili prvo šanso, seveda potencialno tudi že vnovčili, če ste zelo aktiven in sedaj čakate na to, da vidimo, ali bo prišlo do korekcije ali pa nadaljujemo više. Tudi indeks volatilnosti VIX se je malce stabiliziral, seveda gre za inverzno gibanje z S&P 500 indeksom oziroma z delniškim indeksi in tudi tukaj vidimo, da je indeks še vedno okoli nivoja 30, seveda če bi padel pod nivoja 25, se nekako trgi še bolj bojo stabilizirali in potencijalno lahko gremo tudi više. Sedaj se glede samih razlogov, a je to skok zaradi Feda, a je to vzdržno ali ni vzdržno, je tako. Jaz vedno pravim, se razumem velike vlagatelje pa ljudi, s katerimi se pogovarjamo in reče, pa kako, zakaj to raste, ali bo to še rasle, pa to more padeti, vse tako slabo, cene so padle. Ja, res je, to je vse res, ampak saj zaenkrat se moramo zavedati, da imamo izjemno likvidnost strani centralnih bank, strani vlad, kjer imamo in monetarno stimulacijo, imamo in fiskalno stimulacijo, tako da zaenkrat je ogromno denarja na trgu. In potencialno to trg tudi upošteva. Ne? In mogoče kasneje, ko bo mogoče videl, da dejansko zgodba ni tako, ali pa slika ni tako rožnata, bo prišlo do korekcije, ampak ponovno, treba se zvedati, da trgi gledajo naprej, gledajo 3 do 6 mesecev naprej. In tale padec se zgodil, ker se je pričakovalo to, kar se trenutno dogaja, tale skok se je zgodil, ker se pa pričakuje sedaj umiritev, ponovno spostavitev gospodarske aktivnosti, verjetno bojo pa vsaj nekaj časa bomo potrebovali, preden pridemo na nivoje gospodarske aktivnosti pred tem in tem nivojem in seveda se to trenutno ukalkulira. Seveda, če ne bomo prišli tako hitro, bomo verjetno malce korigirali, če bomo pa vedeli, da ljudje hitro so se vrnili na stare navade, potrošni vzorci so
močni, bomo potencijalno že nadaljevali više. Tako da vse je odvisno od tega, kakšna je percepcija trga. Torej, vlagatelji tako, postavijo nek pogled, stavijo na ta pogled, če se ta pogled zgodi, je dober, če pa ne, seveda prije do korekcije. Tako da nekako tako delujejo finančni trgi, saj iz moje perspektive. Ne. Če pogledamo pa ostale trge, pa vidimo zelo, zelo dobre premike na zlatu, izjemno dobra tehnična slika je bila, zlato se je gibalo kar precej v stran in preboj nad nivoje 1720-1725 je dal ta moment za $50 više, sedaj se malce umirja vse skupaj, ker je tudi prišlo do malce umiriti tudi na delniških trgih, ampak zaenkrat vidimo, da je zlato na dobri poti. Na dobri poti, tehnično zgleda zelo ok, lahko rečemo, da smo prenakupljeni potencijalno in da lahko pride do kakšne korekcije, saj zaenkrat, dokler se zadržujemo, po mojem mnenju, na 1660, je tehnična slika zlata zelo dobro, tudi fundamentalno je še vedno zlato ok in tudi velik vidimo tako bank, kot različnih hedge fund traderjev, investitorjev, upraviteljev, pozitivnih na zlato in vidimo tudi večje uteži v portfeljih nekaterih večjih hedge fund upravljalcev, tako da to je tudi potencijalno pozitivno. Seveda, na drugi strani srebro, izjemni premiki, srebro je precej popustilo v marcu, ko so se tudi delniški trgi nekako sesuvali in tudi se nekako stabilizirali skupaj z delniškimi trgi, kasneje pa res zelo lepi premiki, skok, konsolidacija, preboj, sedaj mogoče konsolidacija, preden gremo testirati močno odporni nivoj okoli nivoja 19 oziroma 20. Tako da srebro tukaj je prenakupljeno kratkoročno, če gledamo, tako da je potencial korekcije nazaj, mogoče tudi proti 15.85, preden iščemo nekako nov signal, nov preboj na gor, pa eni konsolidacijo, da če do njega pride za nove potencijalne nakupe. Na euro-dolarju vidimo, da je dolar malenkostno popustil proti evru, nekako skupaj z nekim optimizmom na delniških trgih, predvsem ta optimizem se je zgodil, ko je farmacevtsko podjetje Moderna v Ameriki objavilo zelo dobre rezultate v prvi fazi testiranja cepiva proti COVID-19 in so nekako sedaj mnogi optimistični, da bo pa to cepivo prišlo precej prej, kot pa trenutno pričakuje nekako v začetku 2021, mogoče sedaj tudi do konca leta 2020. Seveda to je pozitivno vplivalo na delniške trge in hkrati tudi na slabost ameriškega dolarja, ker nekako dolar smo videli, da pridobiva v času, ko prihaja do večjih prodajnih pritiskov. Ampak fundamentalno nekega večjega razloga za rast evro-dolarja trenutno ne vidimo, mogoče, če se Evropski uniji izmenijo pa komisiji, da spremejo tudi dodatne pomoči preko evro-bonda, ampak vsaj zaenkrat ne vidimo večjih razlogov za to, da bi evro-dolar sedaj pa potegnil recimo na 1.20, mogoče testiramo nivoje 1.11, 1.15, ampak pravim, zaenkrat pa ni večjega razloga. Torej nekako gibanje v stran, torej više, ko bomo šli, večja priložnost za to, da prodajamo euro-dolar, niže, ko bomo šli, večja priložnost za to, da ičemo na kupne priložnosti, to je nekako gibanje v stran. Drugače pa na nafti smo videli pa to stabilizacijo. Ne. Torej, zanimivo, kako finančni trgi delujejo. Ne. In to, kar se dogaja na nafti, konec aprila, ko je prišlo do celega padca nafte tudi v negativno območje, nekaj podobne, kar se dogaja tudi na delniških trgih, po tem šoku. Ne. Torej, tiste trgi so navajanje tako, če nekaj se pričakuje, potem se lahko ti pripraviš na to, recimo kot zdaj na delniških trgih, ko se pričakuje mogoče sedaj v naslednjih treh mesecih, da bo mogoče fundament tisti, ki bo prevladal, ne. Če tako rečemo, da so se že upravitelji zavarovali, torej da so kupili recimo put opcije na indekse, da so mogoče kupili indeks volatilnosti in tako naprej, tako, če prije do korekcije, ne bojo toliko presenečeni in bojo zavarovani, izgube ne bojo relativno velike. Tole se je zgodilo hitro in neprečakovano. Zato smo videli tudi relativno večje šoke in tudi podobno se je dogajalo na nafti. Ne. Torej, tukaj je bil šok, to je bil šok in ko se vse skupaj malce stabiliziralo, ko so se te tehnične smernice spremenile v smislu, da je bilo veliko prodajnih pritiskov na določenih pogodbah zaradi ETF-ov in tako naprej. Vse se skupaj stabilizirali, ko se začeli gledati na to, da bo je tudi ekonomija se začela odpirati, je tudi nafta se stabilizirala. In seveda tisti, ki ste bili zelo agresivni z junijsko pogodbo ali pa z ETF-i, ki
sledio tem bližjim pogodbam, ste relativno zelo dober, naredili seveda čisto spese, zadržali, če se držali risk management in tako naprej. Seveda, lejte, ni treba reči, bom kupil nafto, pa bom držal, seveda lahko komotir trgujete, recimo en primer, seveda, če malce zanaliziramo za nazaj je vedno lažje zanalizirati, ker si miren, ker veš, kaj se je zgodil, ne? V tistem trenutku, ko se dogaja, ko je volatilnost, je seveda to dosti teže, ampak namen naš je, pa nas, ki investiramo, trgujemo, je to, da pravimo čim bolj, čim manj emocijami postavljati neke posle in jaz osebno najrajš trgujem tako, da imam nivo vstopa, imam nivo, kjer grem ven, če se ta moj pogled ne dokaže tudi v, ali pa ne sprojecira tudi v ceni in pa če enostavno gre ven. Recimo, če gledamo te svečnike, recimo tukaj bi lahko kupovali, če prebijemo recimo 13.66 in gremo ven, če nafta pade pod 10. Enostavno, dobro, to je 30%, ampak seveda vse je v tem, kakšna je količina. Še vedno je lahko 30% na ceno delnice, pa mi damo 10% portfelja, pa cena pade za 30%, pa mi izgubimo 3% portfelja, ker je pozicija vredna samo 10% portfelja. Tako da tudi tle se da z raznimi količinami omejiti negativni vpliv, ali pa pozitivni vpliv seveda na portfelj, ampak hočem povedati, če imamo neke poglede, enostavno, če postavimo naročila, se lahko nekako v navednicah sprostimo, ker vemo, kakšen je potencial naš riziko in seveda tudi vemo, koliko potencial lahko koliko lahko tudi tvegamo na portfelj. To je, če se daj malce vrnemo nazaj na nafto. Nafta je kratkoročno prenakupljena. Junijska pogodba je zapadla, tako da bomo sedaj gledali julijsko pogodbo. Ne? Tako da gremo si pogledati CL, pa damo futures, pa pogledamo julijska pogodba. Ne? Torej, julijska pogodba vidimo, da se tudi prav tako zelo lepo odbila od nivoja 17.70 vse do nivoja 32, oziroma to je kar lepa rast, 88% skok od tega najnižjega nivoja in tudi videli smo, da po eni konsolidaciji odboj. Menim, da tukaj smo relativno visoko kratkoročno gledano, imamo kar močno odporne nivoje, okoli 35, pa 37, 60, pa 41, tako da precej močni odporni nivoji, tako da ponovno, nekako pričakujemo tukaj eno konsolidacijo nazaj dol, potencialno na julijski pogodbi proti 28, In če se tukaj uspeje nafta stabilizirati, nekako podobno kot tukaj, umiriti in prvi preboji, ki bojo na gor, kaže priložnost za nakup. Tudi jaz bi rekel nekako do nivoja 24 do 23.35, pa se nekako nafta tukaj stabilizira in odbije, je to še vedno signal na to, da lahko gremo še više testirati ta odporna območja, tako da to je en tak trade, ki bi zanimil sedaj tukaj, mogoče res za tiste zelo aktivne trgovalce, tisti, ki pravi počakate, pa mogoče želite imeti malo večji risk reward, pa večjo možnost za uspeh, je mogoče fajn, da se počaka na morebitno korekcijo, seveda, če do nje sploh pride. Tako, če se pa vrnemo nazaj na delniški trg, kot sem povedal, prišlo do neke rotacije, 14 dni nazaj smo se pogovarjali, da je težko kupovati te močne delnice iz tehnološkega sektora, da je mogoče fajn počakati na korekcijo, no do korekcije je prišlo in sicer prejšnji teden, vidimo Apple je korigiral na območje med EMA8 in EMA21 na dnevnem grafu, pa je prišlo do skoka, Microsoft prav tako je korigiral nazaj na območje EMA21, pa je prišlo do 3-dnevnega skoka, In podobne zgodbe so bile tudi na Nvidia, recimo konsolidacija, tle je bila zelo majhna korekcija, tako da nekega zelo hudega vstopa ni tukaj bilo, razen če ste momentni trgovalec, tako da, kot pravim, imate predvsem dve strategije, momentni trgovalec tisti, ki kupuje ob momentu na gor, torej na preboje na nove vrhove, oziroma tisti, ki pa čaka korekcije, malce bolj konzervativnejši trgovalec, pa tisti, ki čaka, da pride, seveda lahko zamudi premik, ker ne pride do korekcije, ampak vse je odvisno tega, kakšen trgovalec ste, kakšen je vaš stil, kaj je tist, kar vam najbolj leži. Recimo Peloton je tudi prav tako sumir, to so te delnice, ki so sedaj malce popustile. Vidite, Peloton je popustil, ko se dela ta sektorska rotacija, ko so trgovalci začeli kupovati, recimo kakšen Boeing, ne? Tukaj vidimo, to se je zgodilo, ko je Moderna podjetje dalo rezultate ven tega testiranja zdravila za COVID in smo Boeing, ki se odbil, še vedno to zelo slab graf, ampak to je ta korekcija, ki se je zgodila. Boeing se je odbil, Royal Caribbean se je v 3 dni odbil, potem so imeli letalci, UAL, recimo United Airlines, vidimo tukaj odboj, še vedno to predvsej nizko, ampak zakaj kratkoročne trgovalce zelo zanimivi premike, recimo. Ne? In tukaj sedaj treba se vprašati, ali je to začetek
sektorske rotacije, ali bojo te sektore delali dobro, pa tehnologija slabše, ali pa potencijalno vsi sektori delajo dobro, ali potencijalno vsi sektori slabo. Ne? Tako da to je tisto, kar bomo spremljali v naslednjih dneh. Facebook še vedno zgleda zelo v redu, so rekli, da bojo začeli tudi omogočati prodajo prek Facebooka trgovinam, tako da to je ena taka novica, ki včeraj dvignila na Facebook, ki kaže relativno moč in se sedaj giblje proti zgodovinskim vrhovom. Ostalo pa, če gledamo, Netflix je še vedno relativno visoko, tukaj je zelo priporočljivo počakati na kakšno korekcijo. Amazon včeraj, novi zgodovinski vrhovi, zelo lep graf, mogoče tudi tukaj počakam na korekcijo, preden kupujem, ampak tole je zelo lepa konsolidacija po objavi poslovnih rezultatov, tukaj so bili poslovni rezultati, ki so bili še vedno zelo ok, tako da imamo nekaj zelo dobrih delnic, ne? Torej Beyond Meat, zelo fajn, zelo močan skok, sedaj konsolidacija, tako da vprašanje, ali bo tole se nadaljevalo više, ali bomo videli tukaj unovčevanje dobičkov in potencialno kupovanje takšnih delnic, ki so precej niže in ne teh delnic, ki so že skočile zato, ker se je delalo doma, sedaj ko pa se ne bo več delalo doma, pa mogoče delnice niso več toliko zanimive, ne? Ker se bo prodaja seveda malce, bo prodaja malce upadla in ne bo takšnega buma, ne? In je to že potencialno računano v cenah, tako da mogoče tukaj pride do kakšnih večjih prodajnih pritiskov, ampak dolgoročno še vedno te delnice kažejo ali pa ponujejo, ali pa imajo potencial za relativno večje donose. Evo, to je to za ta teden, torej čakamo, da vidimo, kaj bo delniški indeksi naredili, ali bomo prebili na nove vrhove, ali pa gremo testirati podporne območje in potencialno dobimo ponovno vstopno točko za tiste, ki čakamo na korekcije. Želim vam uspešen trgovalni teden in seveda se vidimo v naslednjih trgovalnih sejah. Lep pozdrav!